Brezplačno lahko izveste, kako zaslužiti z nepremičninami. Predajam besedo eni najbolj uspešnih za nepremičnine v Sloveniji. En lep pozdrav vsem skupaj, sem Mojca in na brezplačnem webinarju vam bom na ekskluzivno povabilo Žana Negrepa pokazala, kako zaslužiti z nepremičninami z majhno investicijo. Na brezplačni webinar se prijavite spodaj, število mest je omejeno.